Živjo, danes vam bom predstavil nasvet vse vzgoji radiča iz semena pa do rastlin. Semena sejemo nekako maja do avgusta, najboljši je na gredici, tako kot smo mi naredili. Nekako za uspešno kolito potrebuje temperaturo od 10 do 20 stopinj. Če so pa temperature visoke, nekako nad 25 stopinj, pa kot sami veste, tudi semena slabo kalijo oziroma ne kalijo. Semena uskalijo nekako v 5 do 14 dneh. Radič za svojo uspešno rast in ko ga presajamo, potrebuje srednje težko vrtno zemljo, bogato s hranili, najbolje uporabiti briketirano organsko gnojilo. Razdalja sajenja med rastlinami pa kot vidite je nekako 20 do 30 cm. Radič nikoli ne sadite ob peteršilju, saj je slab sosed, priporočeno pa je sajenje ob paradižnikovih sadikah, šetraju in pa visokem ali nizkem fižolu. Prvi pridelek radiča lahko pričakujete 8 do 12 tednov od setve. Jaz priporočam, da se čez leto režejo tudi listi, ki so užitni v solati na jesen, ko se pa znižajo temperature, pa radič oblikuje glavco in pa tudi rdeče obarvane liste. Škodljivci, ki napadajo radič, so polži, kot vidite, naredijo škodo na listih, potem delajo strune tudi škodo na koreninskem sistemu, da vam potem rastline propadajo, in pa voluhar, ki spodje koreninski sistem. Med boleznimi pa največjo škodo dela pa pelasta plesen.